kaj pomenijo rezultati stresnih testov. Najboljša mlada štajerska podjetnica se ukvarja z razpisi Evropske unije. Maribor je danes odet v vijoličasto barvo. Pozdravljeni. Danes je dokončno znano, da slovenska bančna luknja oziroma kapitalski primanjkljaj, ki so ga ocenili mednarodni strokovnjaki, znaša 4,7 milijarde evrov. Največji primanjkljaj ima Nova Ljubljanska banka 1,9 milijarde evrov in jo je treba dokapitalizirati za 1,5 milijarde. V novi KBM beležijo za dobro 1 milijardo primanjkljaja, dokapitalizacija pa bo visoka 870 milijonov evrov. V A-banki je za 756 milijonov evrov primanjkljaja, država pa bo morala primakniti 591 milijonov. Ob treh sistemskih bankah so bile v pregled vključene še Gorenjska banka, Banka Celje, Unikredit, Hypo Alpe Adria Bank in Banka Raiffeisen. Primanjkljaji teh bank skupaj znaša več kot 1 milijardo evrov, za sanacijo pa bodo morali poskrbeti njihovi lastniki. Kar se bo zdaj zgodilo je, da bo v tej prvi skupini bank, torej v Novi Ljubljanski banki, Novi kreditni banki Maribor in pa VA banki, potrebna dokapitalizacija v znesku 3 milijard in 12 milijonov evrov in to takojšnja po odobritvi Evropske komisije. V preostalih petih bankah pa bo Banka Slovenije izdala odredbo do konca junija, kar pomeni, da bodo pozvani lastniki teh bank, da zagotovijo sredstva za kapitalski primanjkljaj. Pri teh treh bankah smo sprejeli danes na vladi tudi poleg sklepa o dokapitalizaciji teh bank, tudi sklep o prenosu slabih terjatov iz teh treh bank na slabo banko. In sicer v višini transakcijska vrednost je 1,6 milijarde evrov, za kar bo slaba banka dobila približno 4,5 milijarde slabih terjatov. Za dokapitalizacijo druge največje slovenske banke, Nove KBM, bo država torej morala nameniti 870 milijonov evrov. Od tega naj bi bilo 619 milijonov v denarju, preostanek pa v državnih obveznicah. Dokapitalizacija naj bi bila sicer izvedena potem, ko bo to potrdila še Evropska komisija, kar naj bi se zgodilo v prihodnjih dneh. Slabo zavarovani krediti, težave v gradbeništvu, nepremišljene naložbe doma in v tujini so na planu Novi KBM pričele prihajati pred 3 leti. Na to pa so se začele kopičiti rdeče številke. 84 milijonov izgub v letu 2011, dobrih 203 milijonov evrov leta 2012 ter skoraj 44 milijonov evrov v prvih 9 mesecih letos. Smo tudi pridobili vse cenilne zapisnike naših zavarovanj, ki so jih delali pooblaščeni izvedenci. Na osnovi tega smo tudi predlagali lastnikom oziroma skupščini banke 400 milijonsko dokapitalizacijo že letos na junijski skupščini. Vse to, kar se pa zdaj dogaja, je pa izven naše moči in naše pristojnosti in o tem ne bomo odločali mi, ampak drugi. Zdaj je jasno, da bo potrebno enkrat več od načrtovanega zneska in to ne bo prva injekcija države. Ta je lani v banko vložila nekaj več kot 102 milijona evrov s pretvorbo hibridnega posojila. Dve dokapitalizaciji pa so izvedli delničarji. In več kot 100 tisoč malih delničarjev, ki so verjeli v banko, bodo zdaj dobesedno izrinili iz lastništva. Jaz sem se smatral, da je pri teh bankah da je to neka relativno visoka garancija. Nisem se spuščal v neke rizične naložbe. No in zato je pravzaprav občutek, malce je grenak. Da še nismo varni, pa opozarja finančni strokovnjak, saj se bomo morali izkazati še z izvajanjem sprejetih ukrepov. Mi imamo toliko dejavnikov, ki prišepetavajo zraven pri ekonomski politiki in se omejuje pristojnost vlade, ki edina prevzema politično tveganje. Toliko raznih prišepetovalcev, ki so nam ustavili že toliko reform, da lahko rečeš, da je zmerni optimizem največ, kar lahko ob tem rečemo. Banke so očitno v dobrih časih imele preveč denarja, zdaj pa ga ni bilo več niti za gospodarstvo. Pa je bil po razkritju stresnih testov jasen podjetnik Janez Ajlec. Te zadeve, ki so se pa dogajale, ki so se nazaj dogajale, pa moram reči tudi, da naj nekdo reče, da to ni bilo splanirano.
kaj ti če vidiš, kaj se je dogajalo. In samo po sebi ti pade, ja, Madonca, se pa to je nekje zapisano, pa ja, nekdo ja mora za to odgovarjati, kaj ti v podjetju odgovarja tudi direktor za njeno poslovanje. Po širokih lanskih preiskavah v Novi KBM epiloga še ni, je pa na osnovi forenzične revizije vodstvo banke zoper 20 svojih bančnikov vložilo odškodninske tožbe za več kot 40 milijonov evrov. Poglejmo še, kako rezultate stresnih testov komentirajo na ključno izbrani mimoidoči. Katastrofa na vsak način, ne za vse nas, ker bomo zopet mi pokrivali to, kar so drugi zapravili. Čite, škoda besed za take stvari. Dokler bojo v državni lasti tako dolgo, bojo delali zguba. Številka je zagotovo zelo visoka, ampak nekako bo treba banke sanirati, ker drugače bodo ljudje, ki so tam vrčevali, ostali brez denarja. Ja, predvsem bi krivce poiskati, pa malo prej kaznovati. V naslednjem prispevku pa vam predstavljamo letošnjo najboljšo mlado podjetnico, ki prihaja z štajerskega območja. Njeno podjetje se ukvarja s pomočjo pri razpisih Evropske unije in se uspešno širi. Direktorica podjetja Tiko Pro je svojim mladostnim zanosom in hkrati nekajletnimi izkušnjami zgled, da je mogoče tudi sprva praznih rok in z dobro zamislijo zasnovati uspešen posel. 30-letna Kristina je diplomirana ekonomistka, ki je pred nekaj leti ostala brez službe. Že tam se je nekajkrat uspešno ukvarjala s pripravo dokumentacije za razpise za nepovratna sredstva. Namesto obupa je prav v pripravi razpisov videla priložnost zase in tako ustanovila podjetje. Prečna starost v našem podjetju je 27 let in nam je vsem bistvu prva služba. No. Tako da tudi pač napake, bom rekla, se dogajajo včasih kakaj narobi, pač kakaj tako odločitve, ampak gre, no, delamo, pa se trudimo. Delati je treba ogromno, no, ni tisto, da bi 8 ur na dan delal, ampak res delaš 16 ur na dan, veliko nekega odpovedovanja. Večinoma gre za IKT tehnologijo, proizvodne dejavnosti, nekoliko manj za razvoj podeželja in podobne projekte, ki jih nato kot zunani strokovnjaki podporno spremljajo še več let. Ko en razpis pripravimo tudi do 10 projektov, imaš ogromno nekih izkušenj. Naš vodja projektov ima več izkušenj, recimo, ko pa nekdo v enem podjetju, ko sam za sebe prijavlja. Že to, potem tudi čas, denar. Trenutno ima redno zaposlenih 7, od tega 5 žensk. Podjetje pa je uspešno delovalo tudi, ko je šla pred časom na enoletni porodniški dopust. Podjetje je tudi zraslo, bistvo nekje 10%, vse promet poveča, so šli naprej. Da je volje do dela ne zmanjka, dokazuje tudi nedavno na Hrvaškem odprta podružnica, še eno pa bi rada odprla v Italiji. Večina, kar 84% upnikov v Mariborski livarni, je glasovalo za sprejetje prisilne poravnave. Okrožno sodišče v Mariboru je tako potrdilo prisilno poravnavo, v kateri mora družba v prihodnjih 4 letih 50% poplačati terjatve upnikov. S tem so 3 banke tudi uradno postale 100% lastnice družbe. Sledi pregled drugega domačega dogajanja. Poslanci državnega zbora na še eni izredni seji obravnavajo interpelacijo, ki so zoper notranjega ministra Gregorja Viranta vložili poslanci SDS, NSI in SLS. Očitajo mu ogrožanje sistema lokalne samouprave, škodljivo dogovarjanje s sindikati javnega sektorja ter oškodovanje državnega premoženja z neprimernim reševanjem problematike izbrisanih in nepojasnjenimi popusti pri nakupu letalskih vozovnic. Virant vse očitke zavrača in nasprotno poudarja, da je na stvari, ki mu jih očitajo, ponosen. Za razpravo, ki se bo najverjetneje nadaljevala še jutri, je predvidenih 16 ur. Virant sicer ima polno podporo premijerke Alenke Bratušek, ki je danes poslanke in poslance pozvala, naj vladi pustijo delati, saj bo le tako lahko izpolnila svojo zavezo, da postavi našo državo med najboljše v Evropi. Policija je letos nabavila 150 kompletov testne uniforme, ki jo bodo v prihodnjih mesecih preizkušali policisti policijskih postaj Ljubljana Center in Ajdovščina ter nekaj policistov drugih enot policije. Tako bodo zagotovili, da se morebitne pomankljivosti in neustreznosti popravijo pred naročilom novih uniform za vse policiste. Z novo delovno uniformo bodo tudi vizualno poenotili različne dele uniform, ki jih uporabljajo policisti, zaposleni na različnih področjih policijskega dela. Z uvedbo nove policijske uniforme ne bodo nastali dodatni stroški, saj bo zamenjava uniforme potekala v okviru redne zamenjave obrabljenih kosov.
Sedaj pa v Mursko Soboto, kjer že desetletje deluje krizni center za otroke in mladostnike, kamor se lahko zatečejo, ko postanejo razmere doma zaradi nasilja, alkohola ali celo spolnih zlorab nevzdržne. Doslej je pri njih prebivalo več kot 300 otrok. V tole hiško sredi mesta, ki je odprta vse dni v letu, prihajajo otroci in mladostniki z največjimi stiskami. Včasih samo na pogovor, po nasvet, zaradi različnih oblik nasilja ali drugih stisk v družini, pa marsikateri tu najde varen dom. Janja je prišla pred pol leta. To je bil najbolj težji korak v življenju, da se odrečeš, prvo kot prvo že odideš od doma, od svojih prijateljev, potem več nimaš stikov z njimi, nimaš stikov z družino. Tako da ja, bilo je zelo težko je bilo. In to je zdaj moja soba, kateri zdaj spim, večinoma se učim in tudi kdaj pa da zatečem, ko sem slabe volje. V hiši je trenutno 5 otrok z bridkimi izkušnjami v družini, ki upajo na lepšo prihodnost. So pridni šolarji in dijaki, zanje pa skrbi 5 strokovnih delavcev. Zagotovo bi pa želeli, da dobijo od nas sporočilo, da so vredne, da so pomembne, da so unikatne in da vsak otrok je vreden, da se zam potrudimo. Nikoli ne more biti otrok tisti, ki je odgovoren, ki je kriv v navednicah za situacijo, ki je v njihovi družini. To ve tudi danes uspešna dijakinja, ki je v prvem letniku pri njih poiskala pomoč zaradi neurejenih razmer v družini in ostala 9 mesecev. V kriznem centru pa sem našla zavetišče in zelo dobre prijatelje in me ni sram, da sem prišla sem. Že 2 leti sem prav dobra učenka, tako da od tistega trenutka, ko sem bila v kriznem centru, mi je postalo vse na boljše. Zato, dodaja, mladi o stiskah ne bi smeli molčati. Dobrodelnost pa je ob koncu leta pokazal tudi Elektro Maribor. 3 humanitarnim organizacijam je namreč predsednik uprave Boris Sovič podaril ček v skupni vrednosti 4500 evrov. Prejemniki so obljubili, da bodo denar porabili za dobre namene. Pri Rdečem križu in v Nadškofijski Karitas ugotavljajo, da se socialna stiska ljudi v letošnjem letu precej povečala. Če mi vsako sredo v zadnjih 2-3 mesecih razdelimo med 600, 780, 800 paketov na dan, potem veste vsako sredo je delilni dan, potem veste, kakšne so razmere v Mariboru. V humanitarnih organizacijah so donacij v višini 1500 evrov zelo veseli. Namenili jih bodo za dobre namene. Pri Nadškofijski Karitas denimo za ambulanto, pri Zvezi prijateljev mladine pa za nadarjene otroke iz socialno ogroženih družin. Pogosto je plačilo avtobusne karte enemu nadarjenemu otroku veliko ovira, da razvija svojo nadarjenost. Prav zaradi tega smo se odločili, da za to vrstnimi prispevki, donacijami odpiramo takšne programe. Mi bomo ta denar konkretno letos namenili ambulanti za osebe brez obveznega zdravstvenega zavarovanja, kjer deluje kar 31 zdravnikov prostovoljcev in čez 400 pacientov so v letošnjem letu že pregledali. V družbi Elektro Maribor, kjer so lani skupaj z Energijo Plus izkazali za skoraj 9 milijonov evrov čistega dobička, so tako tudi letos izkazali solidarnost. Ko smo mi zavezani za posameznega odjemalca, tudi oni poskušajo po svojih najboljših močeh pomagati tistim, ki so pomoči potrebni. In Elektro Maribor jim je pri tem pomagal že do sedaj, v letošnjem letu 2-krat. Kot ugotavljajo pri Rdečem križu, po prehrambene pakete prihaja tudi čedalje več ljudi, ki sicer imajo službo, a so ostali brez plačila. Vse več je tudi prošen po plačilu položnic. Pri kulturi smo. V Mariborski umetnostni galeriji je na ogled odmevna razstava Mi, vi, oni, fragmenti alternativnih praks 80-ih v Mariboru. Razstava osvetljuje del kulturne in umetniške scene, ki je v tistem času delovala zunaj institucij. Takratno družbeno ozračje pa ponuja tudi nove vzporednice z današnjim časom. Fragmenti alternativnih praks v Mariboru v podnaslovu razstave napovedujejo, da v pogledu razstave Mi, vi, oni ne gre pričakovati celovitega vpogleda v alternativno sceno 80-ih let. Pojem alternativno zajema široko delovanje, ki se je odvijalo izven uveljavljenega umetnostnega sistema. Tu smo pač predstavljali različne stvari, od subkulturnih gibanj, mladinskih gibanj, uvajanju novih tehnologij in pa novih umetniških praks, ki se morda v tem prostoru še niso prej pojavile, saj v kontekstu domačih
mariborskih avtorjev, to pa so še recimo performance, instalacije, intervencije v javni prostor in pa happeningi. Mi da so se tega lotili tako, da sva stvar razdelili nekako po medijih, ker itak je bila stvar strašno interdisciplinarna, isti akteri so se pojavljali tu in tam kot, ne vem, glasbeniki, potem recimo kot oblikovalci, kot performeri. 80-ta leta, ki so današnji srednji generaciji še vedno domača in ne tako zelo oddaljena, tako skozi razstavo lahko razumemo kot brisanje prahu, ki prinaša navdušenje zlasti nad številčnostjo in obsegom umetniških praks, ki so delovale nepovezano. Hkrati pa jih druži značilna vsestranskost. Ves čas se je nekaj dogajalo, izkoriščali smo tako zaprte prostore, ki se mi zdi, da jih je bilo včasih več, kot jih je danes, za to vrstne umetniške, recimo tudi eksperimente, pa seveda tudi prostore zunaj, naprimer že danes pomaže legendarna Betnava, ali pa takrat recimo smo tudi dobili Štuk in tudi delali v njem prvo prireditev, tako imenujem dneve mladinske kulture, kjer spet smo povezali tako rekoč celotno slovensko alternativo in je predstavili v Mariboru. Razstava Mi vi oni s fragmenti neinstitucionalnih praks v 80-ih letih je tako predvsem spodbuda za nadaljne brisanje prahu tudi izven umetnostne galerije. Tako je razstava že spodbudila nastajanje dokumentarnega filma, ki bo osvetlil družbeno in socialno klimo 80-ih let. Športni Maribor pa je danes v pričakovanju odločilne nogometne tekme za spomladanski del Evropske lige. Mariborčani se sicer prav zdaj sladkajo s torto ob 53-letnici kluba. Pravo nogometno vzdušje pa so v štajerski prestolnici pričarali angleški navijači. Okoli 1100 angleških navijačev je dodobra napolnilo mariborske trge in ulice. Otočani so največ navijaških evrov pustili v gostinskih lokalih in trgovinah spominki. Izkušnje z njimi so zaenkrat samo pozitivne, ne? Tudi naprejšnje navijače od Birminghama, ki so tudi tako angliške, zaenkrat vse pozitivno. Yeah, it's nice, nice city, really nice. It's really good, really impressed with it. It's nice, nice country. I'd definitely come again. And beer? Very nice. Better than England. Sicer pa so angliški navijači tudi po informacijah o pešanju sape Mariborčanov prepričani v zmago, a kljub temu previdni pri napovedih izida. I think we're going to win 2-0, but I think Zulti are going to get a result against Kazan. So I don't think we're going to go through. Not got many expectations really. But I think we're going to win. I think we'll win about 3-1 again, same as first leg. Sicer pa so štajerski nogometni navdušenci pretekmo zabavo in torto velikanko obeležili 53-letnico nogometnega kluba Maribor, ki je bil ustanovljen prav na današnji dan leta 1960. V Ljudskem vrtu je ta hip že pošteno vroče. Nogometašem Maribora že čez slabo uro čaka odločilen šesti krog Evropske lige, kjer bodo skušali premagati angleški Vigan. Za napredovanje v spomladanski del tega tekmovanja morajo namreč Mariborčani zmagati, o napredovanju pa ne bodo odločali sami, saj potrebujejo pomoč Rubina iz Kazana, ta mora premagati Zulte Varege. Smo dosti pripravljeni za to tekme, vsi želimo zmagamo in mislim, da ko je igralec skupaj s trener, odločimo, da bomo zmagali, lahko karkoli ekipa, je bom zmagal. Samo dogajanje v Belgiji ne sme vplivati na njih iz prostega razloga, ker se lahko zgodi tudi to, da se tam razplete po naših željah in potem zaradi prevelike euforije se zgodi tukaj kakšna neprijetnost. V angleškem Manchesteru pa je slovenska taekwondo reprezentanca, ki sodeluje na tekmovanju za veliko nagrado Anglije. Danes so Trajković, Rajherjeva in Aničeva opravili trening, jutri pa bosta prva poskušala doseči točke Svetovne taekwondo zveze. Razlog, da so letošnji finale velikih nagrad v taekwondoju uvrstili v angleško zlato serijo, v kateri je med 70 športnimi tekmovanji kar 26 svetovnih in evropskih prvenstev, je njegova kakovost. V Manchester so prišli skoraj da vsi olimpijski in svetovni prvaki. Glavni razlog je v točkah, saj jih bodo zmagovalci osvojili kar 80 in bodo z njihovo pomočjo med glavnimi kandidati za neposredno uvrstitev na olimpijske igre. Jaz mislim, da bo vsaka dala vse od sebe, da si zagotovi ali prednost ali skok med prvih 6. Jaz sem trenutno
osma na tej lestvici, tako da pomeni, še, da moram še nekaj časa nabirati točke, da pridem med prvih šest, ki zagotavljajo neposredno udeležbo na olimpijskih igrah. Medtem, ko se bo Rajherjeva v prvem krogu pomirila z Bajićevo iz Srbije, katero je v preteklosti že premagala, bo Trajkovićev nasprotnik z okov iz slonokoščene obale. Je eden od starejših borcev na svetovnem prvenstvu, je izgubil borbo za medaljo proti naslednjemu svetovnemu prvaku, torej Gaboncu. Tako da ni slab, sicer njegove borbe se še moram malo pogledati, zdaj danes s trenerjem. Malo, ni tako visok borec, je močen, ampak mislim, da bi mi moral ustrezati, no, bomo videli. Glede na to, da so v Manchesteru dejansko zbrani najboljši tekondoisti sveta, je pred našo trojico zahtevna naloga. Pričakovanja moja so taka, da čim više se uvrstimo na tekmovanje. Se pravi, da pridobimo kakšno točko na svetovnem Grand Prixu. S tekmovanjem v Angliji želi Svetovna tekvondo zveza narediti korak k večji prepoznavnosti panoge, katero na svetu trenira 60 milijonov ljudi. Kako je uspešna pri izvedbi spektakla, ki ga prenaša BBC, pa bomo spregovorili jutri. In še mednarodne novice. Nekdanji italijanski premier Silvio Berlusconi je v primeru, da mu bo oduzeta prostost, zagrozil z revolucijo. Berlusconi je konec novembra izgubil poslansko imuniteto, potem, ko so ga po pravnomočni obsodbi zaradi davčne utaje v primeru Mediaset izključili iz senata. Poglejmo še druge novice. Ob vrnitvi iz Ukrajine je visoka zunanje politična predstavnica Evropske unije Catherine Ashton povedala, da ukrajinski predsednik Viktor Janukovič namerava podpisati pridružitveni sporazum z Unijo. Dodala je, da je Janukovič zagotovil, da je njegov cilj podpis sporazuma. Ashtonova ob tem ni razkrila, kdaj pričakuje, da se bo to lahko zgodilo. Rusko vrhovno sodišče je odredilo ponovno preučitev sodbe proti dvema članicama pankovske skupine Pussy Riot, ki zaradi huliganstva prestajata dvoletno zaporno kazen. Med drugim je ugotovilo, da ima niso dokazali obtožb verskega sovraštva, poleg tega pa niso upoštevali njunega statusa mladih mater z mladoletnimi otroki. Najvišje sodišče v Avstraliji je razveljavilo zakon, ki je v prestolnici dovoljeval poroke istospolnih partnerjev. Zakon je oktobra sprejel pokrajinski parlament v Kamberi, a kot je odločilo sodišče, mora o morebitni odobritvi istospolnih porok odločati zvezni parlament. Upravljalec največjega spletnega družabnega omrežja na svetu Facebook se je uvrstil v indeks 500 največjih ameriških podjetij. Članstvo v elitnem ameriškem indeksu bo najverjetneje še ukrepilo vrednost delnic mladega podjetja. Se bodo na indeks vezani skladi odslej morali kupovati njegove delnice. In še vremenska napoved. Tudi jutri bo pretežno jasno, po nižinah v notranjosti Slovenije pa se bosta zjutraj in del do poldneva zadrževali megla in nizka oblačnost. V soboto bo precej jasno. Po nižinah bo zjutraj in dopoldne megla, ki se bo lahko ponekod zadržala večino dneva. Popoldne se bo nekoliko pooblačilo na Primorskem. V nedeljo bo v zahodnih krajih pretežno oblačno in ponekod tudi megleno. Drugod se bo po deloma meglenem jutru čez dan zmerno pooblačilo. Spoštovani, toliko v današnjem dnevniku, vabljeni tudi na naše spletne strani. In znova nasvidenje ob 20. v večernih novicah.